Dobar dan, dobrodošlo je v novem intervjuju stand-up, seveda tokrat z mano, nihče drug kot človek s kar dvemi imeni, enim priimkom, pa tega narobe vsi izgovarjajo, ampak danes z nami Jan David Klenak. Živa. Živa, kako si? Odlično. Koliko priimkov si že slišal na svojo varianto? Ja, po moje ne še vseh, vsakečki noge slišim. To je dobro, ne? Ja. Jaz te kar, jedakar raj kličem, ker je narlažit, kakor JFK, ja veš. Tako. Tako. JDK. JDK, ja, ja, to. Njega so ustrelili, tebe še ne. Ampak si bil pa v Bosni zadnjič. Ja, res sem bil v Bosni, ja. Tam sem šel malo glumiti inštruktorja oziroma opazovalca nekih gasilskih vaj. Pa malo sem doživel Bosno, bil sem prvič. Pa si bom iskreno povedal, tudi čist predstavljam, da bi dal šel nastopat, no. Super. Če so velik že, ne, ja, stand-up valga. Intervjuje, ne. No, se glih to, se glih to, ne. Poleg tega, da si stand-up komik, si seveda zaposlen kot gasilc in tudi, ki si bil zdaj v Bosni dol, ne, si že sprobil prve šale narediti na odrih. In kako je to, recimo, zdaj ta pot, recimo, tvoja od začetka, ki si pisal v onlinere, ne, bolj praviš, zdaj malo daljše zgodbice že, kako se to razvija s časom? Ja, na začetku, a ne, ker sem bil na delavnici pri Podbevšku, pri Andreju, smo dejansko, nam je on rekel, lej, naredite nekaj iz sebe, neko zgodbo iz sebe, tam sem začel... Naredite nekaj iz sebe. je rekel, naredite nekaj iz sebe, pač nekaj svojega materijala, nekaj, kar ste vi doživeli, nekaj tako. Takrat smo dejansko delali prve te stvari, recimo, jaz sem, či si sebe, osebna zgodba, kje si se rodil, kaj delaš, kaj te zanima, kako razmišljaš. Iz tega joke pa začel sem dosti z one-lineri, dejansko jaz smo še zmeral ta osnovni bit o svojem življenjski zgodbi, tej najbolj osnovni, imam še zmeral one-lineri, ki jih zdaj nekako predelujem v neko zgodbo, vedno nekaj dodam, zanj si slišal tisto hladilnico, pa to nekaj dodajam, da v bistvu iz one-linerja naredim zgodbo. Na začetku so bili res one-lineri, ampak sem pol dejel, da se jih težko zapomnim, da to ni zame, tako da zdaj pa zgodbice, ja, lej bodmo realni, ne. Ja, to je odlično, to je odlično. V bistvu ta Podbevškova šola je bila kar dobra, poleg tebe je še Matija Grkman pa Skok Gregor, ne? Ja, pa še Janez iz Ribence, aha, ampak danes ni več, je bolj v traktorih. Je bolj v traktorih, farmil ali ko? Janez traktor. Aha. Ne vem, on je bil, pol je Skok malo vmes umrl. Pol pa z Grkmanom so se zdaj kar porivala, zdaj pa malo ločene poti, ampak zdaj pa vsak že zaseno, bom rekel. Na začetku je pa kul, da imaš nekoga, s komer začneš, da se res porivaš, da greva še na ta nastop, da greva še v Črnomen. Ja, ful dobro se porivati s komiki. Ko je, imaš pametno uro, te kdo kliče, ne? Ne, da ti mi znam povedati, da imaš vprašalje. A ja, te to vem, veš, imam tle, timer, ok, nec skrbe za me, ne. Ti se kar skoncentriri na svojo življenjsko zgodbo. Se pravi, ja, dobra šola, Skok še kar nastopa, Grkman še kar nastopa, narveč imaš pa po mojem ti od teh fantov nastopil. Mislim, da so z Grkmanom tam, no. Grkman me je vmes neki šišnu, zdaj pa ne točno, mislim, da zdaj sem jih jaz par na šop, odkud, da mislim, da so tam. Jaz imam zdaj 32, 33 je bo zdaj v petek, če bo vse posreč. Na Koroškem, tam še nisem bil, tako da bomo videli, kako bo, no. Odlično. Poleg stand-upa, ki se bo seveda skus vračala na njega, imaš pa tudi svojo oddajo na spletu, na YouTube kanali, tako. Jan David se pogovarja. Res je. Špic imaš več, kakor oddaj skor, ne? Ja, špica je bila na začetku, se sploh ne spomnim. Aha, nekaj iz premiera, meni se neka osnova, Bertranc mi je to naredil, ki študira v Amsterdamu režijo, pa to. Zdaj sem posnel, me je kolega z dronom posnel na visu, ker smo bili na morju, bo mislim, da bo to osnovna špica. Zvok je pa kolega mi posnel tudi, ta Jan David se pogovarja, tisto, lahko nekaj vprašam, a bi lahko nekaj prebral, Jan David se pogovarja. To ti je en špiker posnel? Model ni špiker, dela čist druge stvari, ampak ima pa ful dober glas, dejansko. No. Odlično, odlično. Pa tudi outro imaš njegov, ne? Outro je tudi njegov, ja, tisto za pogovor z Janom pritisnite like. Ja, z Davidom pa subscribe. Tako je. To zmer pozabimo povedati. Bom dal njegov kanal, si lahko pogledate prav luštka intervju in so... Ja, vse, kar jaz poznam, probavam tako, da ljudi poznam. Ne, začel sem nekaj specialcem, oziroma enota za specialno delovanje, bivšim pripadnikom specialnih sil slovenske vojske. Potem sem imel par gasilcev, zdaj sem spet začel, no, bom rekel, po
rahli pauzi, sem spet začel in sem začel predvsem s tem, da mogoče, da imam s kolegi neke iskrene pogovore, da se malo pohecamo. Zdaj nazadnje sem jo Žigetom Krevsom, kolega Bobnar, recimo o Bobnih nismo nič govorila, sva govorila o Farm Simulatorju, ki sva ga igrala skupaj še parimi modeli med prvim lockdownom, tako nekak, sorry. Kako se pa razvijo tvoj stil? Na začetku si recimo več ti govoril kot spraševal, tako da ja, David se pogovarja, bilo dobesedno. Ja, David govori, zdaj si pa kar razvijo že malo ta intervjuvarstvo. Prva stvar, ki jo moraš, je dobesedno to, da začneš poslušati, da se znaš pol navezvati na nekaj, kar je povedal. Ker na začetku sem imel dejansko sam napisan list in gremo špura po tem listu, živčen k pes. Zdaj pa ne vem, lej, če se bo pa pogovarjala na koncu o agregatih, pa zaradi mene, če se bo o agregatih pogovarjala, važen, da je, se meni zdi, da to se mi dal zelo dober nasvet že na začetku. Da ima občutek poslušalc, da se s tabo napivo. Ne? To mi je bil zelo dober tak nasvet. Lej, sproščena debata, pa vidiš, kam priješ. Se lahko pa pol dvakrat posnamaš ali pa. No, vmes si tudi pojačal malo ekipo, na začetki si bolj kot ja sam, preko spleta delo, potem šel pa kar studijsko že, ne, vmes. Ja, potem pri kolegu sem imela studio, legit dve kamere, to je bilo še prek interneta, ampak ni isti feeling prek interneta z nekom se pogovarjati. Za mik je, ni kvaliteta, ok, ni osebne note. Tako se mi zdi, da je še zmer bolj uživo, tako da zdaj sem šel pa back to the basic, dejansko snemam s telefonom, pa z dvema bubicama in je to to. Zdaj sem dobil še na svet, da dejansko ne bom imel bubic na obleki, ampak jim dejansko sem spustil dol z unga z šipo, veš. Uh-huh. Mislim, za soncobrana. Ja, ja. Iz soncobrana dol jih bom spustil in bo to dol visele, ne bo nobenih šumov z obleke poberal. Direkt naravno boš govoril in to je to. Super. To sem njih včer sem dobil na svet. No. Dobra ideja, pa sploh ne rabiš več brežičnih. Mislim, vse te so brežične, v bistvu imaš dva transmiterja pa en receiver, ali kako pravi, dva receiverja, en transmiter. Transmiter pošila, receiver sprejema. No to, pač. In dejansko je cool, no. Se mi zdi, da je cool, zdaj lepo z gospodom Bergantom, snemali ja? Tudi z Gašperjem, jutr. A, lepo, lepo. Je rekel, če gre na kakšno daljšo vozno, sem rekel, lej, če hočeš, povej mi direkt, če me hočeš na izlet pele, mislim, če hočeš, da te pelem na izlet. Tako da ja, no, ker cool. Zdaj se je začel, dal sem si nek. Tudi v koledar sem si zdaj zapisal, na 14 dni mora biti podcast v zuni, zdaj dvakrat mi je ratalo jet nek termin v ponedeljko bo ob 6. Tako da se mi zdi, da če bom jaz sam sebe discipliniral do tega, ker je to seveda pota, ne, do uspeha je neka konstanta. Tega se nisem zavedel, ker mi kolega mi je dobro rekel, lej, zame si ti umrl kot nek podcaster. Ne? Ja, ne, pač dejansko, če folk ni navajen, ko pa bojo se upam, da navadili v enmu letu, recimo, aha, vsake 14 dni ima Jan David podcast ob 6 v ponedeljk, recimo. Ta ponedeljk ob 6, ne vem kakaj, to kaj ura, ampak ja, meni se zdi kul. Potem ima folk cel teden, da pogleda. Ma ja, vse to je to, stavlja ja. Se. Pa zaseden so že termini, v torkih imajo uni kiksuci, ponedeljkih sta drugač delo, dva greta tudi ven. Novak pa Stareno, kaže mata. A res tega ne veš, ali kaj ja, mati nekaj tazga? Ja, to. Bergant pa Papič sta za vikenda, v soboto zjutraj. Ampak snemata na zalogo, snemata na zalogo. Tudi to sem jaz začel delati. Jaz imam trenutno en video na zalogo z prvim gostom, zdaj po tem svojem prekršku, da sem nehal delati vmes. Imam enega kolega, zelo zanimiv intervju bo, ne vem, kdaj ga dobam, ko bom mi zmanjkal. O tem, kako ima on probleme z požiralnikom, no. Dost osebno. Super, super, super. Ampak tako veliko ljudi mislim, da bo gledal, ker on recimo dostkrat ne pove tega, oziroma se mu ne da vsakvič po sebi govoriti, ne. Tako da bo lahko rekel, lej, link imaš tam, pa si pogled, kdo sem jaz. Ja, dobro. To je kar cool. No, sedaj, pauzo si načrtno naredil, tudi ko si rekel, da so še malo študijo po svetu, ne. Ja, zdaj dejansko sem na diplomi, mislim, na dispozicijah, tako da zdaj handlamo vse, punce so šle. Prihajajo nove, stare, tako da to je to. Odlično, odlično. Ja, je kar tinderlovec. No, kaj? Si kar tinderlovec, ne? Nisem tinderlovec, bolj sem uživo karizmalovec. A ja, to super, super. Če se že gremo reklamo. Drugače sva tudi cimra, ne? Tako da ta podcast je rabil čas, da dozori, ne? Ko sem malo danes pogovor. Ker na začetku, veš, a si predstavljaš, da po 5 nastopih bi se mi pogovarjali, ko veš ti v stand-upi? Ja, zdaj mi je dejansko jasno, včas mi je bilo ful tako, jaz se ti lahko po 5 nastopih veliko povem,
Zdaj mi je pa jasno ratal, da rabaš neke kilometrine, da malo začutiš, da imaš par slabih nastopov, par dobrih, da neki občutiš, kako bi rekel. No, v glavnem par nastopov, ja, rabiš? Ja, rabaš nastope zato, da sploh vidiš, kaj ti sede, dobesedno, kaj tep sede, ker si zase na odru, pol si za ljudi, čeprav vsi pravi, si za ljudi, jaz pa pravim, ne, prvo moraš ti uživati, da si pol pristen uživač na odru, no. To je kar dobro, to je kar dobro. Recimo zdaj, ki si lih omenil tele bombe, ne? Vsi bombamo kdaj, ampak... Razen ti skos, bam. Au, hec, se v redu. Lej, zadnje dvakrat, ko si bil s kitarom, je bilo ful všeč, ne? A lepo, lepo. Res, tudi ljudje hvalijo. A res? Kamenčani so ful rekli, ja, če bi bil model bolj sproščen, sem rekel, če bi bil bolj pijan. Sam res, v kamen, ki sem šel trezen na odr, ja, to ja, brez pira. Prvič v življenju sem te videl trezenega. Aha. Na odru, res. Ne, vse sem doskrat bil, činčini, kdaj, a ne, kurce, dolje pir bil, ja. Ja. No, kdaj, tle od desetk, vem, da ni bilo cajta, greš direkt na odrh, priješ, pa pade, pirskiješ. Še samo enkrat od desetki bil legit, ne. A res, ali zanč mi je bilo ful bolano, ker smo bili spet noter v Mariboru, ker je res un, ker se prostor zasmeji, ker ni uno, da se en smeji, ampak se prostor smeji. To ful pogrešam, no. Mislim, pogrešam. Dejansko ne moram pogrešati, ker sem samo parkrat doživel, ampak... Ja, da so se tudi smejali, tu pa ti vrdem. Ja, no. To, no, da besedno, to je. No, v Bombajni, ne. A veš, Bombaj ne boli, ne? Dej, povej kaj o tem, recimo, kako si pol premagal ta strah in si rekel, naslednjič gremo spet. Bombanje sem doživel ta prav prvič v Rogu. Recimo, da je bilo to bombanje, ker pač ni bila publika za stand-up, bodmo realni. No, no, to čist ne drži, jaz bil, tudi, ki je bil stare tudi. Ja, takrat sem imel... No, starej jih je naredil, ne? Se ja, pravi, ja. Publika je bila, ne? Sam pač mi nismo mi bili dosti. Mi nismo bili še tam, ja, ja, ok, mi nismo bili tam in smo pač vsem bombo, ne? Pol mogoče sem še kdaj bombo, pa dejansko se ne spomnim velikrat, da bi bombo, pa ne, da se zdaj hvalam, ampak probam pozabiti to, ka bombaš, da, zato da nek hype za naprej dobiš. Recimo, ful si mi je zgodil, ko sem bil na Kamfestu, zdaj letos povabljen z velikimi eminencami stand-upa, ne. Mi je bilo ful všeč, da so me tudi poklicali, hvala. Se to je z mano bil, ne. Povej, s kjerem zbil, moraš povedati, malo ja. Folk ne ve, kdo so veliki. Kuzman, Baltič, tale, iz Rok Bohinc, Lucija Čirovič. Verjetno sem koga še pozabil. Ampak prva slovenska liga. Ali še Lucija to počne že... Pa stare, nisem siguren, če bi stare. Ja, stare je bil. Prva slovenska liga pa jaz, ne? Pa sem bil drugi v bistvu, tale Bohinci odpiral. Pa sem bil jaz in mi je bilo kar nice, ker se mi dejansko na odru zgodil to, da sem z dvema jokoma čist za bombo, čist v tišino prišel. Pol sem se pa dejansko umeril in vedno rad pogledam ta posnetek, dobesedno ta posnetek sem pa večkrat pogledal. In sem si prav rekel, sem si... Pošta Slovenije. Odlično, ja, kom bi šel mim. Ja, ko si si rekel? Rekel sem si, stari, ti si zdaj tle, stari, pet naprej. Vse bo šlo. In sem se prav nasmehnil, prav vice na posnetku sem se videl, ker sem se nasmehnil, vzdihnil, vdih, izdih in gas naprej. In je polje bilo dobro in... Folk mi je rekel, star, nisem te še videl tako dobro nastopati in takrat sem prvič začutil uno, ja, lej, to sem jaz na odru. Pa da se, ne? Da se. Da se, ja. Kaj enkrat to dojamaš, da se da, pa ka priješ čez to majo, da greš na odr in si še zmer ti, da nisi nek glumac, čeprav moraš malo glumiti, ne, se pač ja, vemo, da komiki za odrju smo drugačni, kakor tako, ampak da si ti, pač da imaš to energijo, ki načeloma s kolegi na peru dajaš, uno, ja, da vsako šanso, kaj je možno, da boš enega zabav žaluje, to je to. Pač takrat si pol, bom rekel, v tem svetu, ne vem, Zanču Mariboru mi je bilo vrhunsko, ker sem res gor prišel, imel prvič te džoke v Bosni. Šli so tako semi mim, veliko sem videl, da sem imel veliko tega nega krša, ki ga mora spucati ven, ne rabim toliko razlagati, zato da priješ do punchline-a. Pol ugotoviš, da je hitro malo materijala, ampak ja, no. Mi je bilo ful všeč. E, pa dobro je tudi, ker dost nastopaš, ne, čeprav je bila ta korona, vmes si tudi preko spleta vado in dejansko že znaš svoje šale na pamet, ker je od na začetku ful pomeni, se kvarjaš sam sabo po svojim materialom. Lej, iskreno bom rekel, jaz nikoli nisem zares učil na pamet. Za stand-up... Veš, ne, zdaj le Ivar tkule poveš. Ja, Ivar imam zdaj v glavi, ja. To je pač ponovitve. Eni so pač 30-krat pred špeglom, jaz sem rabo 30-krat na odar. Ja, bi ga, tako je. Vem, sem, lahko si rečem, ja, kurva si len, ampak lej, to sem jaz, lej, ne vem, kaj ne drugega. Take it or leave it. Ja, take it or leave it, samo važno je, da ustrajaš, ne, ja. Pa ne, vse en mi je za denar, sej, res.
z, bom rekel, za potne, če mi dajo super. A ne, no, mislim, to folk je itak pršo, veš, poslušati. Ja, to. Ok, ja. A veš, pa mi je enkrat pod Bevšek mi je dobro rekel, lej, ti si tam zaradi ljudi, ti moraš ljudi zabavati. Se se strinjam, ampak po drugi strani si pa ti tam, ja, vse ljudje so naklonili tep čas pa to, ampak še zmer se ti na odru unkaj boka, ne. Mislim, bok, moraš to dojeti kot nekako tako, no. Ja, lej, se si edin zločil pa z majkam v rok. Ja, lej, to mi je tudi to zanimivo. Nisem še prav ta pravega heklanja doživel, recimo, ampak prav zdaj nekako probavam oziroma dojemam, da ja, kad si ti enkrat na odru, boš kar kol boš rekel model, ne vem, en bo ten zaupil, pa boš ti sam rekel, le modela ženo tepeš. Pa je to to, a veš, pa si ti un, ki boljo ljudje z njim potegnala. Ne? Ja, pa fajn je, da ponoviš, ker naslišal si v publik, kaj so ti rekli. Ja, to se mi dogaja še. Vem za par svojih napak, ki še moram narediti, no. Lahko jih tudi povem. Kar izvolji, ne? Prva napaka je to, da preveč hodim po odru, da cepetam. To mi je pevc zadnjič lepo povedal, da bi njegova žena rekla, da kaj da fuck je to bilo. To je prva stvar. Druga stvar je ta, da mogoče kdaj preveč zaidem za neko improvizacijo. Pa pol se zagovorim, pa ne povem joke, koliko bi mogel biti, zato ker kakšne besede pa le morajo biti tako postavljene, koliko so iz štart postavljene. Druga stvar, tretja stvar je pa to, da moram še več nastopati. To je to, to je to. In zdaj, ko mi čakamo, da tele ukrepi mine... To je dobro. A, super, ja, super. Ja. Taka pomladna. No, te nastopi pač čakamo, ne, se spet vrača in gig in novi place se odpirajo, tako da pridite pogledat. Ful je dobro v bistvu spremljati komika na poti. Se recimo spomnim Škrlepa na začetki, ki je mu te svoje prve nastope kot stand-up komik in en joke, ki je mu kakor modela in tega še kar uporablja ono, 20 evrov varianta. Ja, vem, ker. No, bomo razlagali njegovih jokov, ampak je ful lepo spremljati tudi komike, ko raste. Tako da pridite pogledat, kadarkoli vidite stand-up, lahko da bo Jan David, lahko pa da bo dober, ne? Kencos. Ne, ja, lej, vse pravim, a veš, fajn je tudi, da so različni ljudje, mogoče kdaj tudi fajn, da so isti, recimo v Činčinu je bilo vrhunsko, sem že videl, publika je že poznala moje joke in sem bil prisiljen, da kaj novega povem, da spremenim. Ne. Pol mi je zanimivo, recimo v Kamniku na vsake kvarte nastopam, recimo do 30 nastopov, 32, sem imel 3-4 nastope v Kamniku, ampak je tako, fajn mi je, ker vmes vedno ne 5 nastopov vmesa, ne. Nekako vidijo vsi, da rastem in mi tudi rečejo, lej, rastaš pač, rastaš. Še zmer sem 1,73 m, ampak ne, rastaš tako kot komik. Kot komik in kot nastopajoči, ja, točno to je. No, in tudi se dotakneva še malo tvojega roasta, kazga, ha? Da pove folki, kaj je malo roast na začetku, pa kako je bilo te pisa šal. Kako jaz to jemam roast? Kako? Na lep način nekoga užaliti. da nekoga v bistvu o nekom poveš čim več, kar veš, ampak skozi šalo oziroma čim bolj osebno, da te ljudje poslušajo, da nekako se poistovetijo, ja, si to je pa res, ne vem, joke na Jana Davida, da skozi fehtan čike, recimo, to vsi vejo, ne. Tako da to, pol pa, ne vem, roast, doživel sem dejansko samo enega, oziroma dva, od težki, ja sem bil jaz roaster, pek, kako bi rekel temu po slovensko? Kralj Žara. Ne, bil sem na svojem rojstnem dnevu, sem bil Kralj Žara, tako? Ne, sem bil gost včasih. Aha, to se, gost? Ja, Kralj Žara je pa kdo? Kralj Žara je pa tisti, na tvojem rosti sem bil recimo jaz roastmaster, ne? Aha, okej. Okay. Smo pač za rojstni dan smo prepoštimali en rost. Pri težkih sem bil gost, tako. Kdo ki rosta, na svojem rojstnem dnevu sem bil pa rostan. In sem bil rostan in mi je bilo ful všeč edin, ker je, da nisem mogel več nič povedati nazaj, ne? Iz določenih razlogov, bilo mi je ful všeč, že danes ga z veseljem pogledam. Mislim, sem ga zdaj že dvakaj, trikrat pogledal, moram zdaj spet reči, da mi ona pošle video. Tistih 30 minut, ki ga je. Je bil kar dolg roast, no. Se mi zdi, da je bil pod Bevšek tudi kar vesel, da sem povabil, pa cure, pa skok. Ja. Ja. Ampak ne, bilo je super, bilo je super. Predvsem je fajn, da pol ti vrneš te šale. Jaz jih nisem, ne, upam, da bom, ne vem, drug let ali pa nekoče enkrat, ko bo ta roast na Pop TV-ju. Ne, no. Ko bo to nekam ven prišlo, da bom lahko vrnil. Je pa point, da se pač prekovneš. Na odru, po domač povedan, en druzga. In je, roast mi je ful všeč, no? Roast mi je ful všeč zato, ker so vsebne šale, ker greš lahko direkt na človeka. Direkt poveš nekaj o njemu. Fajn je tudi, da takega roastaš ni užaljeno, ne?
mislim, jaz bom tako rekel, nisi komik, če si žaljen na šalo. No. Ja, jaz ja. recimo danes, če mi kdorkoli mi joke pove, sem tako, ha, cool, pa če je bila slaba fora, nisem požaljen. Ja, ja. Tako. Čak, kako imaš ti za mene, da si jem v tem, a je to jem v tadej, fršlok na dveh nogah? Fršlok, da če koga zanima, kako zgleda infark, pred infarktno stanje. Ja, to. Ja, ja. No, tukaj fajn poveda tudi, da se kot komiki, kot prijatelji tudi družimo. Daj se tem, jaz držu majk, magar. Ja, da še enega zvol, ne. Ja. Tokrat ne fehta čiku, bo pa ti kar deli svoje okay. stvari, se tem jaz držal. Ja, v glavnem, to smo se malo požali in to je v bistvu fajn, da se poznamo. In tudi, ko smo težki ta rostali, je bilo dobro zato, ker pač ga poznamo, ne, ker hengamo. Ja, ker se družimo in ker en drugega toliko poznamo, da vemo, kam lahko gremo in kam ne. Ker recimo, bilo bi awkward, verjetno zelo awkward bi bilo, če bi nekdo zdaj... nekoga roastu, ki nima pojma o njemu. Zdaj, jaz si predstavljam, da se to tudi dogaja po nekih teh roasti, ki imajo neke znake. Ti to zaresni. Ne, ampak legit, jaz si predstavljam, da povabijo nekega, kaj je za direktorja neke televizije, da bo nekoga z roastu, pa mogoče dvakrat z njim pivo pil. To ni dosta, ne. Tako da, zdaj slišal sem, oziroma prebral sem, da načeloma dobiš pred roastom tudi napisan nekaj oseb, ne. Tako je tudi težki, meni se zdi nam poslova, ne. No, v bistvu smo, pa sem jaz delal te master file, ki se pač napisali smo si noter nekaj vsakem, tako da imamo šale in pol tudi na ta pravih rostih preveriš nekdo te šale, kakor jih ljudje napišejo, zato da nimamo vsi pač, a jaz sem debil tist posvojeno, veš pač to. Ja. Ja, si ni panik, ti kar v izi, ta star. No, ta rosten je pol, v bistvu ti je šlo dobro takrat, a veš, to činu, je folk nek feedback smo dobili, lušno smo se imeli, pa nekaj novega je bilo. No, vse le, kako pravijo, pa je že rekel Podbevšek, če slab stand-up se imajo komiki dobro, če ne pa gledalci. To je to, zmir je dobro, vse za nekaj dobro, ukuk smo fajn, to stara šola. Cool, se pravi, rosten je stand-up na stopi zgodbe. Drgati si pa gasilc, koliko recimo ti življenje, ne, kukaj imaš 100,000 še drugih hobijo, zdaj še plezavc, ne, do nedavne nesreče z glavo v zid. S prstom v zid. Koliko recimo material ti črpaš, zdaj si bolj na teh začetnih nastopih iz vsakodnevnega življenja in koliko stvari recimo je izmišljenih? Vedno manj stvari je izmišljenih, se mi zdi, no. Vedno manj stvari si izmislim, zato ker vedno bolj gledam na življenje, da je vse lahko stand-up komedija. Da je vse lahko material. Grem v trgovino, pa se mi nekaj zgodi, stari, to je lahko material. Bil sem v Bosni, policaj me je bozereril na meji, je že material. Kako se ti zgodi, je material. Ne, ti igraš kitaro ob 6:00 zjutraj, material. Bo prišla ena ženska, pa padla, pa jo bom, ne, po nesreči na glavo stopil, ko jo bom... Ja, ne, sam si govoril, recimo, ko si bil zadnjič pa Rudi Pravnica, pa prometno nesrečamo turist. To je bilo tle na Miklošičevi, ja. Ja, in si ga recimo nesel na odr, ne? Ja, sam nisem ga še nadaljeval, to mogoče dobro, da mi spomnil, moram še malo nadaljevati, ja. To, pa Bosno sem naredil, pa tudi posvojitev je to, kar sem jaz doživel, dejansko, okej, bom rekel tako, pa posvojitev je dosti izmišljen ga. Ne pove, bolj posvojitev, to folk sploh ne ve, veš, to folk gleda, kukar te da poznaš, pa ni videl tvojih nastopov. Ja, ne, če sem posvojen drugače pri 11 mesecih bil, to je v bistvu neka stvar, recimo, da me dosti zaznamovala dejansko v lajfu. S tem sem začel, mogoče to je bil moj prvi bit, edini bit, ki trenutno deluje, pa ne, manjša kakšen bit, ki deluje. To je bit, ki ga še danes spreminjam, pa je že 30 nastopov, pa še zmeraj ga bom drugače povedal. Joke eni osnovni so isti, ampak povedal ga bom pa drugače. Če grem zdaj gledati posnetek z Roga, ki je bil, ne, 2 leta nazaj, ali pa zdaj Maribor, kako sem posvojitev povedal, čist druga energija, predvsem je problem to, da na začetku sem se zasmilil folku, zdaj pa nekako dam občutek, da me boli kita. Se lahko koneš, veš, to je YouTube, ni to za otroke narejen. Pa jaz itak konem skozi stariti, to veš, ker za South pač. To je pa tudi zanimiv aspekt tega, koliko lahko koneš kepa, ki ne, na odru, ne. Nek boš rekel pis do mater, tako kot sem rekel zanč v Mariboru, pa sem dobil smeh, nek boš pa rekel pis do mater, pa te bojo vsi ga dogledali. Recimo, jak si pred kakimi otroci, pa otroci še ne reagirajo tukaj slabo, kakor ti je starejši, ali pa un folk v krok. Otrokom je smešen, bolj so neki te starejši srednjega razreda, imam jaz občutek, so pa tako fini, so pa tako ne, preklinjali pa ne bomo, ne, pač jaz sem to sem,
ja, se preklinje ni najboljša lastnost, ampak ne vem, enega kolega manj, ki se bo skregal na polno, pa bo rekel, da se sam razburil, recimo, to mi je ful všeč. In nekovne, veš, in tako. Ful to zabavno. To se ti daj sledi, kakor bo v Črni kronik kot storilec čez neki let. recimo. Ja, ja. Ja, otroci tak so že vse slišali, kako da se dela modusovati. Veš, otroci, jaz sem bil za eno kolegico na pijači, mislim, prišla na pivo, so bila. Je rekla, lej, otroci v tretjem, pred treh letih si že govorijo, grda si, debela si, neumen si, kreten in take stvari, ampak to je vse skriva vzgoja, ne, konc konca. Se tudi, ne vem, kaj jaz učim plavanje, recimo, ne, tudi učitelj plavanja sem med drugim. Je ful zanimiv, ker imam, ne vem, tretji razred ali pa šesti razred, je že ful razlika, koliko imam jaz lahko neki joke z njimi v šestem razredu, v tretjem razredu moram še kar paziti, čeprav imajo med sabo že zelo krute fore in se tudi dogaja nek bulija, ne, tako iz tega vidika, ne vem, se tudi dogaja, da moraš otroke dobesedno narazen povleči, jim dati ne vzgojno, ali udarca ali pa neki, ampak vzgojno, da se pogovoriš z njimi, da se vzamaš 3 minute časa in jim razložiš. Lej, jaz nisem tle učitelj s tabo, ampak sem dejansko nekdo, ki bo preživel s tabo en teden in ti probam za cel življenje neki dati. Ne. To je učenje, plavanje. Plus, da se mogoče prvič popadajo z nekim neznancem, ki jih vzame tako, kot so. Ne vem, če mi je. Jaz imam recimo tehniko, prvič, ko prijem na avtobus, ko gremo v šolo v naravi, se takoj v zadju sedem. Tala špira otroka. Ne, kva se vpok misli. Objaraš. Ih pa prcam, če kdo kadi, ja, v tretjem razredu. En mi je zanj, če rekel, ja, tako da, zabavno. No, najprej se vsedeš v avtobus od zadi. In ta prvo, ko me ogovori, gre spredi sedeti. To je, da razbijaš ono monotonost, da dojamejo, da sem neki drugačen, kot ostali, da jim ne bom pustil in pol običajno se sprijateljiš s tem, otrokom, ker greš ti spredi sedeti. Ja, pomaga, da se na njihovi dovoji. Ne, ja, tudi mogoče. Ne, a veš, in ga daš v spredi in se z njim pogovarjaš in pol imaš nekako, kako bi rekel, glavnega volkca imaš prsep, ne. Glavnega, najbolj pogumnega imaš prsep in on je izločen iz skupine in je povzdignen nekako. Ja, jaz sem pa z učitelom pogovarjal, kljub temu, da je to kao kazensko, ne. Ker vem, kako iz sebe izhajati, predvsem pri tem, ker sem bil jaz tudi ta hiperaktiven otrok, ki je zmeri pizdarije delal, jih še zdaj delam, vedno manj sicer, ampak okej. Okay. Ja, in ga daš v spredi in pol imaš mogoče bolj mir, no, neko autoriteto si tako izpostaviš. Že v štartu moraš zatlet, Zarjovet pa zatret to neko upor, kako bi rekel, ker čim boš pa ti pustil, da se ti bojo zadi drl na avtobusu, bojo se ti pol drl cel teden. Tako pa lej, imam naučene, potrkaš na moja vrata, če hočeš kaj... Če hočeš ven. Ja. Dobar. Ne, a veš, in moraš imeti nekaj autoriteto, ne vem, in se mi zdi, da na koncu moja skupina vedno, ki jih imam, ki jih dobim, ali so to totalni neplavavci, ali pa so to hudi, dobri plavavci, ne, za svoje leta, vedno dobim nekak feedback, da moja skupina je una, ki je nekaj posebenega. Zato, ker jaz in zmeri, bom rekel, več dovolim. Več in dovolim, ampak s tem, da se zavedajo vse neke odgovornosti. No. Vem, da je nimajo v tretjem razredu ali pa v šestem razredu še nobene odgovornosti, ampak se pa naučijo tistih osnov, no, uno, da aha, če bomo mi kul z učitlom, pa če bomo mi prvi v vrsti, pa mirno stala, ne, bom jaz tudi dobre vole in bom rekel, lej, pejte pa se skopite, po domač povedan. Mislim, delali bomo vaje, ampak boste se imeli fajn, razumeš? Če bojo rekli, se gremo lahko igrati 10 minut prej, lej, ne 10, ampak 5 pa. Tako nekako. No, tako da... no, to je lepo, zelo pedagoško. Disciplina. Pedagoško je... Ampak to ti prav pride to, kar si bil v čas muljske pizderije delo. Nek pride na trok, si ne predstavljam. Bom tako rekel, zdaj doskrat vidim kakšne bejbe pa to, ki so... bile v osnovni šoli, ali pa tako pridne, ful pridne, pa nimajo nobene autoritete, stvari. Nimajo autoritete, sorry, lej, oprostite, če kdo posluša, ker se mu zdi, da jo maje, mars kdo nima autoritete nad otroki. Jo pa pridobiš lih s tem, da nekako greš, bom rekel, ne čez mejo, ampak da se dostakneš meje, no. Da pokažeš, da tudi ti si lahko norc, tako, ker so oni, in da so ti bil enkrat otrok, predvsem, in to. Pa ti imaš to, ta luksus, da si starejši, ne, in si bil več let lahko izjemen, ne, karkoli mislijo oni, da so se ti naredijo stokrat več neumnosti, ne. Lej, to je super. A ti, mislim, tudi te neki materiale imaš v plavanji noter,
Ti recimo... Tvoj... Škaj, težave mi delajo stvari, v katerih ne vem, kako govoriti, da me ne bojo ljudje obsojali. No. Uh-huh. Recimo plavanje je zelo taka stvar, ne moreš govoriti, da je en otrok debel bil tam, ker lahko te ta mama tam posluša, pa dobro ve, ker sem verjetno rekel, ne, mami, da je debel otrok, ne, ali pa karkoli. Ja, to je problem. Kot da nimajo vage doma. Ja, se mama običajno tudi debela, tako da je nima. Ne, pa nima nič problema s tem, ampak problem je bolj s tem, kaj bo rekel drugi. Pa ne, da se obremenjujem s tem, kaj bo drugi rekel, ampak problem je, ker te mora publika sprejeti. Ne? Ker če boš ti zdisel neki, recimo gasilerija, ne? Gasilstvo, mi je ful problem govoriti o tem, ker ne vem, v kjer me lahko gremo. Ne? Recimo bom rekel, ta črni humor, ki ga imamo mi med sabo po nekih intervencijah in to je čist drugačen humor, kot bi si ga jaz upo na odru povedati. Ja, ja, temu v angliščini se reče gallows humor, ne? Ne, če ja, slišal že kdaj. Ne. Pač, ki si prednje šel na viselce, ne, to so gallows. So viselce v bistvu ta, mislim med ljudmi, kakor imajo pač zajebane stvari v življenji, ponavad imajo ta humor policaji, tudi recimo kolegi, kakor so, nemajo ja, pa ja, tako. Ja, policaji, gasilci, reševalci imamo zelo tak, pa dodelan humor. Zelo dodelan, zelo intern, ki ga ljudje tudi ne razumejo. Recimo, bom jaz te povedal, zdaj en joke, ga ne boš razumel. Ne? A pa recimo, ful je tak intern humor. Ajde, probaj ga. Samo mi, ne bom. Ampak ne bo. Tako, samo mi. Ker ga ni. Samo mi, a veš, recimo, tok intern humor, da samo mi, ki smo bili na eni intervenciji, to razumemo. Ne? Daj, dejc boš dal tir forvana. Ne? Recimo, to noben ne bo razumel, pa se mi zdaj mogoče trije na video smeji od smeha. Ne? A, ja. Mislim, smeji od smeha. Smeji od smeha, ja. Ja, jok, no, smeha. Pač folk je treba razložiti, ko je tir for, ne? Ja, to je žična potega drugače, gre za v bistvu eno tako zadevo, ki ima dve kokrče ljusti, ki pol to zajlo žič na to jeklenico, aha, vlečeta oziroma jo stiskata in premikata in v bistvu s tem vlečeš, ker ni škripec, ampak je podobna, funkcija je podobna. No? Cool, cool. Uporablja se jo za, ne vem, prometne nesreče, za neke nestabilne predmete, za neko dvig in vleko, pa na konc koncu uporabljajo na veliki planini za to, da zategnejo zajlo, ki je treba nategent za nihalko. Ne? Ja, ja. Odlično. Več v teh strokovnih terminih se pogledajte na njegovem podcastu. Jan David se pogovarja. Tako, Jan David se pogovarja vsak ponedeljek, vsak drugi ponedeljek. V mesecu. V mesecu ob 18. uri. Odlično. Cool. Ja, ta gallows humor, tem so bila. Se pravi, v bistvu cel v življenju, ali vse v Sloveniji se dosti smijimo, živimo s tem humorjem. Kaj je pa razlika med tem humorjem pa unem humorjem, ko ga neseš pol na odr? Kaj je razlika med, bom rekel, barskim humorjem pa med odrskim humorjem? Recimo. Ker je to barski humor, recimo. Veš, kaj meni je ta kolega, ki je policaj dobro rekel, ja, jaz vedno nasmijem folku v gostilni, a ne? Ja, to je easy. Ja, za rundo, da. Ne, easy je to, ampak po en strani je pa odrski humor čist drugačen, se mi zdi. Odrski humor mora biti bolj sprejemljiv, veliko bolj mora biti prijazen do vseh skupin, ki poslušajo. Ne moreš biti toliko intern, edin, če si na rojstne dnevo od enega, pa ga moraš zravstati. Ja, predvsem je v tem, da moraš ti za nek odrski humor moraš več delati, no. Več moraš razmisliti, kaj bi šlo na odr, pa kaj ne. No, in tako ti pripravljaš te šale za na odr, a jih pišeš, a jih govoriš, ali jih imaš samo v glavi, pa šta bude, bude. Zdaj nekajak moj proces iz šale do odra je, iz ideje do odra je, da se mi nekaj utrne, ali se jaz pelam v avto, ali se sprehajam, ali sem v službi, ali se mi dva pogovarjava, kakorkoli. Se pravi med dolgočasnimi upravili. Ja, sej dolgčas je pot do kreative, ne? Ja, ja. Dolgčas je pot do kreative. Čim boš ti preveč razmišljal, ne vem, o tem, ali boš v službo, a zamujaš v službo, ne boš se takrat joke spomnil, ker si ne pod stresom, ti ne smeš biti pod stresom in zato je cool imeti kako tako službo, ker je odgovorno, ampak ni pa veliko, bom rekel. A veš, kaj mislim? Ali pa hobi taki, recimo plezanje je cool, ja, se si skoncentriran vmes, ampak pa ležiš, pa počivaš. Je pa cool, stari, pa pada ideja, ne. Ja, v glavnem in dobiš idejo, pol si jaz v telefon zapišem, ali pa tle imam zdaj sabo, nosim neko knjigco, ki je sicer bolj za modrosti, trenutno, kaj bom boljše vole, bom pisal tudi joke noter. Lik zanj sem se spomnil en dober joke kao za TikTok, da bi posnel, kao daj mi na pumpi gumo. Veš, in da bi en model prvi bi ti dal gumo na pumpi, ne, na benzinski pump. Dobro, dobro. Ja, taka glupa, no. Ja, ne, zdaj je super, ki je glih 15. novembra se bliže. Ja, daj mi. Ja, to je zdaj, ja, hmal bo. Na pumpi gumo, ja. Ne, glupa. Ampak je cool. No, glavnem, in to pol pa nekako, ali gre v telefon, pa to pol pa malo njej razmišljam, pa kaj bi lahko še povedal, pa običajno
pred nastopom si jo še napišem v zvezek, zato da itak grem gor z zvezkom, ne? Pač jebi ga, moj spomin pa to, pa mogoče moja volja, koliko se meni res da to naučiti, ampak itak pol je iz sebe, kaj poveš, a veš, kaj se ti je zgodil, je ful laži, ne? Tako da jaz zdaj dejansko pišem sam to, ne vem, Bosna, policaj, podkupnina, ogrevanje, stanovanje, take stvari se napišem in pol s svojimi besedami to povem na smešen način. No. Toliko sem pa že nekako master v tem, da približno vem, kako povedati, da bo... Itak sem še 100-200 nastopil stran od njega profija pa to, ampak ja, pač, a veš... Zdaj sem spomnil na, se pravi, lušen proces, spomnil si me pa na tale rok, ki smo delali tam open mic-e. Se ti je tab že bdi? Ja, dobro, ksusno uro gledaš. V glavnem rok open mic-i in tudi si rekel, da bi prvič bil red 10 minut na odri, pa brez listka, da bi bil. Se spomniš, ko sem ti pol naredil? Ne. Dal sem te na odr, si rekel, grem lahko dol, sem rekel, ne, jebi se, ostan gor. In pa si bil 13 minut na odru. Nekaj dazga. Pa brez listka prvič. Ja, ampak veš, da potem sem doskrat listo, ko uporabljal, zdaj ga pa vedno manj, no. Vse glih to, veš, ker ponatranješ džoke, ne, pa tudi, veš, ta, to, da zdaj ti ni problem biti 15 minut na odri. Ok, 20 minut je že malo dolga, ampak če boš imel zgodbe stari, boš 20 minut kamot. Zdaj 5 minut ti ni nič, je živjo, pa je že 5 minut mimo. Ja, točno to je, 5 minut je že sam bit v posvojitvi, recimo, ki ga na konc zaključujem, običajno. Ful mi je všeč tudi, da začnem z nekimi džoki, ki so vezani na nek plec. Kamor prideš, ne vem, zanj sem un WC tam v pisarni omenil, ne, je bilo kar folko smešeno, kao ja, da ti peš to, pa je kako caj ta serija. Sam za kontekst, v pisarni je odr med, mislim, zraven šanka, med odrom in šankom je pa vhod v moški WC. Ja, tako da te vsi res vidijo v highlightu, kaj greš in prideš. Ampak le, se v redu, kul plec je, pa Bolam. Plec je spet bil star. Plec je bil, ja. No, se pravi, se navežeš malo na prostor, kterem si. Pol pa vidiš, no, pol pa običajno nov material, pol pa greš v starega. Tako jaz nekako delam, čeprav eni pravi, ja, začni z preverjenim, pa pol novega, pa pol to. Ampak jaz raj prej zabombam, zato da si pol rečem odfuki s tem sranjem, pa greš na boljš, pa veš, da bo boljš. Temu se reče sandvič metoda, perica pa prav tem hemoking. Čemu? To, pač hemok je ta viseča mreža, ne? Se pravi, narediš najprej vrh, pa napelješ mrežo s pač nekim nepreverjenim šalom, pa še enkrat en vrh zaključiš in bam. In rečeš, to je to, hvala ja, lepa. Ja. Aplaz, na te pušniku Mari prihaja Bogu. Za mano. Ker povezujem pravot. Ja. V Mariboru sem šel dejansko dol brez nezgar legit smeha. No? Mi je žal dono še, da nisem še povedal dva one-linere bi lahko povedal. Magar tizga o, ne vem, tist, da sem bil čas dosti navezan na lastnino. Ne? Super, bi tega tist povedal, je super, ja. Tega bi lahko povedal, a ne, pač nisem, ne, Kuzman mi je tam stal že, lej, tako sem se odločil, lej. Drugič pač vem. Ja, ker pa... je fajn pa z nekim smehom iti dol, da ni uno, pol, ja in zdaj si zaploskite komiko pa tiši naprej, ne. Tako da nekako pride iz, všeč mi je to, da gre iz smeha pa aplauza na joke, da greš pol že na uno, ploskamo za cel nastop, ne. Ja, tako nekako. To je to, ja, to je dobro. Ja, lej, čas je tudi zelo vreden in te komiki starejši, če imajo oni recimo 20 minut pol ure programa na konc še pol, ne? Znaš, da mu ti tam cajt kradeš, potem že gleda tam z uro, pa ti svet, gremo. In je fair, da greš te prav cajt dobro. Tega še nisem doživel, ker se mi zdi, da zmen nek timing gojam. Ne vem, lej, lahko, da sem pa jaz on težak, kam grev sem na kurac, pa kao, ja, model si jemlje cajt. Težak je v naši skupnosti sam eden, Andrej, težki. Ja, ja no. Nek debil, no. Tega pa več. Ne, ne vem, nisem še dubil občutka, da bi bil daj predok na vodo, iskreno. Ker tudi sam ja, publika je imela večkrat. Ne, a veš, da ne, veš, da nimam tega feelinga, no? Bi ne, si rekel, skulik, ja, da on sem pa kaj, a veš, ker tudi nimam feelinga, da nekako imam feeling za ljudi, no? Pa ne, da se zdaj tle hvalam, ampak nekako začutam, ja, okej, zdaj pa folko dost. Vseh vidiš, ne? Vseh ja, vidiš. Vidiš jih, ki te ne gledajo več, ki ti ni unga pristnega aplauza, ki ni unga smeha, ki je sam šel, ha, gremo dol. Ja, začel si pa tudi z eno novo disciplino, tudi ti, in sicer povezovanje na stopu. Ko pa kaj o tem imaš zapovedati lepega? Dvakrat sem zdaj nastopil, prvič sem bil v Činčinu, I guess. Ja. Drugič sem bil pa v Kotlovnici, kjer smo tudi mi organizirali. To je pa nekaj, kar mi ni všeč, trenutno iskreno, ker ne moreš biti povezan, ker vmes razmišljaš o sto drugih stvarih. Ja pa res, da zdaj v Kotlovnici sem bil tudi organizator, ne samo MC. Kaj bi ti rekel?
MC-anje mogoče malo kasnej. Iskreno, po 30-ih še nisem tam. Nisem še tam, no. Preprosto nisem tam. Težka stvar je to, da nekako začutiš ta vibe publike, kaj zdaj rabijo, koliko rabijo, kje moraš iti hiter dol, kje moraš spet zagret publiko. Ja, to je tudi umetnost. Lej, teb gre super, men se zdi. Dost imaš kilometrine, a ne? To ne pomeni, da si dober. pač kilometrina te dela dobrega, dobesedno, a ne? Tako da jaz to mislim, da je pa, ja, MC-an je nekaj posebenega, ne? Še zmer priješ petkrat, šestkrat na odr, ne? Še zmer si najbolj domač publiki, ali kako bi rekel. Mogoče na koncu lahko dobesedno se sam še delaš norca z drugih. In je to to, ne? In je dost. In je publika tako, ok, ta model je dejansko tle sam zato, da bo povezval, ne? Nisi zato tam, da boš ti nekoga, da boš ti sebe zvezdo naredil, ne? To je dost pomemben tudi. Zato tudi recimo v Kotlovenci, ki sem bil, sem ful pazil, da ne gremo nobene hude svoje joke. Ampak sem res samo šel, no ja, zdaj pa prišel Matej, zdaj bo pa prišel, zdaj šel Matej, zdaj bo pa prišel ta drug, ne, Mark, recimo, kdorkoli. Povešal, da se vsazga malo porovstil. Ja, vsazga se malo porovošaš. Malo ga porovstaš, itak zdaj, ko smo se vsi poznali dobesedno, je ful bolj, no, ko se poznaš in veš, kva, od koga pričakovati in to. In tudi eni ok, imajo pripravljen material, pa te ne bojo zrovstali nazaj, eni te bojo zrovstali nazaj, ampak lej, to je del tega. Se mi zdi, da mogoče ta MC je res en tak job za roasterje. Ja, ja, pa improvizacija korist. Ja, zato pa tudi Baloh je rekel zanj, da hodi na impro. Matija in Skoksta, Grkman in Skoksta, oba iz improta. Jaz tega nikoli nisem doživel, nikoli nisem nekaj... Košar tudi hodi na impro, čeprav ima 100 kilometrov že izkušen. Ja, lej, ta impro je mogoče res cool stvar. Je pa res, da mogoče ti da tudi live dost tega, da se znaš znajdeti, recimo... Spet bom rekel, gasilerija meni je dala, ne, neko idejo, da lahko improviziraš v hudih situacijah. Je pa še en dober pregovor, ki pravijo, samo profesionalci lahko improvizira. Tako da, ali moraš biti nek profesionalen komik, da boš lahko improviziral? Ja. Verjetno ja, ne. Kje je ta meja? Ali pa če imaš ful izkušen, ne? Sam ti imaš... Sam kaj si zotrosi? Profesionalci, ki imaš izkušnje, ki si modar, ki nekaj veš, ne? Takrat si profesionalc, prej nisi, ne? Ne moreš ti prijeti pa se naučiti nekaj iz knjige pa reči, ja, zdaj pa vem točno, kako je sestavljen joke, pa kje mora biti twist, pa to. Ne, ni, pač kilometrine. No, kakor si tudi omenil, da organiziraš dogodke in tudi zadnjega v Kotlovnici, ko si, ne? A zdaj vidiš, kakaj je razlika, recimo, mi se pripeljamo na nek nastop, až gremo backstage, tam nas čaka voda, pivo, karkol, in pol gremo na odr, in pol gremo dol iz odra, spijemo še eno vodo, pivo, karkol, in to je to, in gremo domov. Kaj pa mora se organizator poskrbeti? Ja, ja, veliko dela je, ne. Kljub temu, da je rekel, recimo Riki iz Kotla mi je rekel, ne, ja, to je cool event, ker nimaš veliko dela. Ja, nimaš, sam še vsem ga je dosto, ne. Ja, da ja. Folk pride, da ti to malo proklamiraš, realno bom rekel, dela je bilo kar dobro, reklami nismo veliko delali. Pa je bilo polno, je res, da me je veliko ljudi poznalo. Ampak ja, lej, če bi se folk navadil kamon, ko enkrat na mesec te nastope delati, zakva pa ne. Bom pa iskreno rekel, me je bilo veliko bolj biti organizator, pa en drug MC, a ne? Pa mogoče jaz prijem gor za 5 minut noga materijala na začetku. To je super. Da si sproščena, ne? Zato, ker si MC, pa vse razmišljaš, pa še organizator, pa aj to, aj luča, aj ni unga, monitorja. Recimo, da je bilo ful zanimivo, ni bilo monitorja v kamonku. Jaz sem kar vmes bil tako, se sploh slišimo, ne? Ja, ja. Tako ful zanimiv feeling je. Tako da sem Toncu rekel, ko ga Žiga Krev, smo moj zadnji gost, sem mu rekel, da naj v vdaji Jan David se pogovarja. To sva, to. Ja, sem mu rekel, da mi en tale, no, kaj je monitora, ne. Zato, da se ti slišiš, da imaš ti občutek, da si v dvorani, da nastopaš, da ni uno, ja govorim v prazen prostor. Mm. Tako da ja, da, to je kar, mislim, organizacija dogodku, pa potem še nastopati, kar... Sej ne bom rekel, tlej, veliko mi rad tudi neslo, tudi kot Lovenca sama, ne, pa to, pa ne vem, papirologija, ovo, ono, ne. Ne predstavljam si pa, da bi šel en lokal, pa vse sam zrihtal, ne. Mislim, bi si predstavljal, ampak je pa veliko dela, no. Težko bi si bolj predstavljal, da gneš na odr razproščen. To sem hotel reči. To je dobro, ja. Ja, to, se pravi, povezovanje, to, sva še kaj pozabila povedati. Poleg Jan David se pogovarja podcasta. Ne vem, da probavam zdaj čim bolj nekaj biti, ne vem, zdaj smo bili v filmu, ne? Uh-huh. Tudi nekaj, no. Vsak no, dajmo to malo razložiti, dajmo malo več povedati. O tem zdaj smo bili v filmu, tako mi gredi na vrže. Povej, kaj več. Ja, bili smo v statisti z jaz ti pa gospod Kokošar. Smo bili statisti v filmu... Nekaj sladkega. Nekaj sladkega, režiserja
in scenarista, se mi zdi, Tina Vodopivca, komika, sicer njim nikoli nisem nastopil. Pa njegove žene. Tako je. Ja, se je predstavil, si se v bistvu tam na setu šele. Na setu so se spoznali. Ja, pa Kubala spoznal. A ne, Kubala smo pa že enkrat prej. Kubala sem že parkrat videl. Ne, se so bila skrpa, enkrat sem zapelo. Tako zapelo, pa sem mu roko dal, pa sem še naprej. Ja. Ja, veliko teh ljudi spoznaš tako na novo, pa tudi za podcaste pa ljudi spoznaš. Pa vsaka izkušnja je cool izkušnja, čim je nek kamera, čim je neki ne vem kva. Ne, zanj smo snemali en promocijski video, recimo, za neko firmo, kjer tudi delam neke team buildinge pa to. In je ful dobra izkušnja, ko doživiš nek ta feeling nastopanja, ki ni nujno samo pred publikom, ampak tudi pred kamero. No. Glede na to, da zdaj je bojo spet lockdowni pa to vprašanje, kako bo zdaj s tem nastopanje, jaz nisem pristaš nastopanja pred... Jaz bom tako rekel, hvala Kurcu, jaz še ne živim od stand-upa, da bi mogel nastopati pred kamero. No. Ja, ja. No, ampak narbeš te tudi to čaka, se enkrat bojo tudi stand-up tvoj posnel, če boš ustrajal pred tem še nekaj let. Ja, pa vsej, zakaj sem se za podcast odločil? Zato, ker ni bilo nastopal, ne? Zato sem rekel, bom nekaj delal. Začel sem s tistimi težkonočnicami, neke zgodbe za odrasle, kar nekaj. Pol pa naprej pa, ti si bilo zelo umetniško, bom rekel, zelo tako posebna stvar. Zdaj pa te podcasti, lej, ne vem še točno, kaj so, zakaj so, poslušalci so, tudi če sta sam dva, mi je vsem važen, da se jaz imam dobro, ker to delam, da jaz nekaj produciram, da me folk opaz, da mi reče folk, lej, jaz sem ti si un model z YouTube-a, ne? Zdaj ta gospa verjetno ne ve, da sem z YouTube-a. Ne, zihar, da. Ja, no, vem, nikdih cilj, da publika. Ne, ampak mi je bilo pa cool, že ne dva, kaj tri, kad sem pa doživel, ja, ti si pa un YouTube-a, ne? Mi je bilo cool. Pa ne tako, da bi bilo uno, ja, ampak bolj tako uno, nekaj si naredil, stari, nekaj si prepoznan. Ker se mi zdi pa tudi to je cool, ne, večkrat, ko se kjerkoli pojaviš, bolje folk koja, to je komik, dej, če ne drugega gremo pogledati taj faca, gremo ga pogledati fucking ravno, na Koroškem bo model, ne vem, on je bivši od moje bivše, ne vem. Neki je, razumeš, pač, ali pa je ne vem, kolega od kolega, da gremo pa povab še pet ali di pa grejo pogledati, ne, v Izoli sem na filu z 5-6 mest samo od ljudi, ki me tako poznajo. Nismo prijatni, ampak me tako poznajo, pa so bili tako, da gremo te pogledati. Ne? No, to je super, že neki folka prija se, da je gledati in lažje tudi pol prodajo svoj humor, če te poznajo. Ne, če ja, pa tudi, ja. Ok, se ne rečem, se meni je bet, iskreno meni so najboljši nastopi takrat, ker nobenega ne poznava. Ne? Ker ni nobenega prešarja, nobenega dokazovanja, bom rekel, ker dokazovanje je isključno samo seb. Tako da, kako bi rekel, ja, to je kind of ta prava stvar, da te ljudje ne poznajo, zato ker itak od kolego ne boš dobil ta pravega feedbacka, to nikoli ne dobiš. Ja, se je fajn, ka mi ne, na Kamfestu, ko sem bil vsi tako, ja, super se bil, vem, da sem bil, ampak pol šele, ko sem gledal na stop, pa sem slišal pa un smeh ljudi, ki jih me ne poznajo, takrat si pa povrečeš, ha, to je pa nekaj, kar prvo delaš. To je pa to, ja. Deva, še prej si gaš preglih omena, da ga imaš kot gosta planiranga. Veš, mi smo v bistvu na fazi open micer, mi dobimo one potne, pa kdaj 50 evrov, pa okay, kdaj tudi kaj več, če kako privatko gramo, ampak to je bolj kot ne to. Imamo luksus v Sloveniji, da v bistvu s tem prvo ilegaši se v bistvu poznamo že in nam dajo to toh na svet. Da. Stand-up scena je toliko mehna, da lahko greš na perc vsakim, ki ga poznaš. Dvakrat greš nastopati, pa si že prijatelj. Mislim, prijatelj nisem, ampak si pa znanc, lahko mu ga karkoli vprašaš. Meni je to, recimo na Kamfestu sem bil, mi je takoj Kuzman rekel, daj to pa to spremen, ali pa Baltič, recimo, full car. On bo takoj povedal, ja, lej, to probi narediti. Vsak ti da nek na svet, vsak ti podari joke, bom rekel, ne da ga ukradeš, ampak podari ti joke, ne, Žerjal ti podari joke, v Kopru ni problema, tank stari. Se mi zdi, da je to ta vzajemnost, ki jo imamo komiki, kljub temu, da smo nekako, bom rekel, konkurenca, en drugom, vsem se zavedamo, da smo vsi foho. Ja, ja. Da moramo vsi biti. Prvo ligaši se zavedajo, da moramo imeti tudi dobre ogrevalce. Tako in lepo nas gradijo. Dej, enač, to je to. Danes je bil z nami JDK, se hvala, že veselim. Hvala, da se povabil v tole oddajo. No. Ja, veselim. Bom povedal tako, no. Recimo, ena izmed ciljev, ko sem začel, je bil tudi, da pridem povedati nekih pušnikov, pa mi je bilo po petih nastopih, mi ni bilo jasen čist, oziroma sem bil prepričan, da lahko nekaj povem, danes mi je še zmer jasen, da ne vem veliko povedati, tako da čez 60 nastopov spet ponovimo, zaseljim. Definitivno, ta stvar. Hvala ti. Uživi, fajn je bila. Srečna. Živjo.